pozdrav, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, ljubiteljice in ljubitelji slovenskega klubskega nogometa, dobrodošli v našo družbo. Športni park Nova Gorica bo v zadnjih krogih slovenskega državnega prvenstva še posebej obremenjen, saj bo poleg domačih Goričanov gostil tudi Ankarančane, katerih nasprotniki v 34. krogu prve lige Telekom Slovenije so Celjani. Zadnjovrščeni Ankaran Hrvatini potrebujejo točke v boju za obstanek med slovensko druščino, elitno seveda, med tem, ko Celje trenutno zaseda peto mesto in se nadeja nastopa na mednarodnem prizorišču v prihodnji sezoni. Lepo Pongaršek v prostor, Lotrič iz vrat pa Bužan in samo kot bo za Celje. Kot pri Celju manjka samo v bistvu Felipe Santos, odlični Brazilec, Celjani pa zdaj vodijo z nič proti ena, 21. minuta. Rudi Požek Vancaš. In slednji bo tudi sprožil z prostega udarca prek gola. Še en dolg met v kazenski prostor, tole bo priložnost za Gliho, ki strelja čez gol. Dolga žoga na Požega Vancaša, 2:0. Krasna podaja, brez prepovedanega položaja in Rudi Požek Vancaš je strelec drugič na današnji tekmi. Še enkrat Gliha spodajo v kazenski prostor. Tam je skočil Zemljak, pa potem strel mimo gola. Če bodo domači pritiskali več prostora za protinapade, Pungaršek, odkril se Požek Vancaš in obramba Primoža Bužana. Pri 23. točki izenačili z Medvodami. Priložnost pa zdaj za Romero. Gliha spodajo, tam je bil Vodeb, skače Žinko, še priložnost, Vodeb strelja mimo gola. In konec tekme med Ankaranom in Celjem, Celjani so zmagali z 2:0. Mami, mami, ali pa še to, pa še to, pa ti daš... Ma tako je, te tekme prišle lihu v nerobe trenutku, veliko igravcev nam je bilo zunaj, zdaj poškodb, zdaj kartonov. Tako da smo v začetku, najbrž ta postavitev ni bila lih idealna. Verjel sem v nekatere fante, katere poznam, da lahko to nekako speljajo. Dve globinske žoge, pri drugem zadetku je bil ofsajd, da lahko se postavimo pravim v boljši luči, kot smo danes. Pravim taktično, sam začetek ni bil dober, res smo skušali neke zadeve poenostaviti, ampak se ni dalo. Vidi se, da če ekipa nekako deluje, kot je delovala za Olimpijo, pa tudi prej, pol je težko to skozi igro menjati in to se nam danes zgodilo. Danes smo si želeli 3 točk, uspelo nam je, prvi polčas je bil relativno dober, izkoristili smo 2 svoje priložnosti in v drugem polčasu nekako igrali na rezultat in na koncu nam je uspelo.